Smeš reći da si drugačiji glas. I zašto ovdje od uvijek je bio zastoj? Ja ne razumijem. Pino, Rock Moose! Ki je seveda zmagala na začelo show Rock 12. Če imate kaj za poveda? Moose! Show Cock! Ki bo nastopili 22. maja na šofu Rock Moose skupaj z skupino Led 3 in seveda zmagovalci, ki jih je prej povedal Bule. Zdaj bi prosil še Ken Obis, da pride na oder in pred nami skupila. Torej, zmagovalci letošnjega šoroka so znani, to so Rock Moose. Kaj mislite, da je bilo tisto, kar je vas mogoče zdaj pognalo tu naprej, pa vas naredilo najboljše? Edini smo imeli krokodila. Kaj ste imeli krokodila? Imeli smo pač krokodila na odru, pa vrgli smo ga med ljudi, tako da po mojem smo podkupili občinstvo s krokodilom. Ja. Pač noben drug ni imel krokodila na odru, sami. No, torej, mislite, da ni bila vaša glasba tista, ampak vaša pojava? Ja, to je pripomoglo, ampak mislim, da ta glavni je bil krokodil, ki je letel med občinstvo in je rekel. Ja, to je bil naš zadnji udarec. Tista pika na i. Ja, vsi bendi ste imeli tudi en poseben izziv. Mislim, da ste se zelo dobro izkazali s tem, da ste dali neko svojo dušo temu komadu, ki ga je bilo treba prirediti. Ja, mislim. Pomusili smo ga, ker to je naš koncept, mi vzamemo stvari in jih pogledamo jih iz vseh smeri, pa premislimo konceptno, kako bi lahko bilo to narobe, pa naravno in pol rata MUS! Ja, pa še ful efektov damo že. Mogoče že ste kaj bili v pričakovanju, ste mogoče pričakovali zmago na tem razpisu? Ne vem, nam so bili nekako najjači te Apple Soul Slovenia, oni so bili razdobni, tako da... Se z njimi poznate že odprej, ali se mogoče zdaj malo konektati? Ne, nisem jih odprej poznal. Ja, kaj vam mogoče, kdaj lahko pričakujemo od vas kako plato ali kaj takega, single, zdaj vem, da boste posneli to nagrado od Show Rocka, kaj vam mogoče kaj druge vaše? To si ti zadolžen za to. Ja, ne vem pač, ko bomo dobili... Čez šest. Čez šest, ne, pač ko bomo, ne vem, spravili... Mara, ne vem, mogu se, ja, dost komadov, pa ko bomo imeli ful preveč denarja, da bomo lahko se v studio preseravali. Koma, kje recimo ste s ovimi komadi, ja? V Jarša. Ja, zdaj jih imamo neki, ampak jih še ni dost za plato, bi jih pa radi imeli prevečno, tako da lahko malo selekcijo naredimo. Če hočeš plato, moraš pa reči, da ven vržeš pas.
Ja, ne bi radi unih čist prvih komadov izdali. Radi bi v bistvu že prvi album, da je best of. Ja, pač, da je... Na bistvu to bo naslov prvega albuma. Da, ja, da... Most greatest hits. Ne, da je prvi album že knjižna uspešnica. V redu, fanje, najlepša hvala, veliko uspehov še naprej, pa upam, da se vidimo še na kakem špilu, a ne?